Živijo sem, ki nas redno gledate in tistim, ki ste prvič pritisnili gumb na MKC TV. Današnjo oddajo v znamenju intervju, to pa zato, ker se je v petek 27. maja zgodil drugi festival Slovenija Rock v Totem Mariboru. Pohvalil bi predvsem udeleženost vseh glasbenikov, bilo jih je okoli 20, kar pa ni nič čudnega, saj so bile nagrade ok, ne? Brez so marmornate kitare in snemalne ure. Tekmovanje je potekalo v treh kategorijah, se pravi prva nagrada je bila strokovne žirije, potem je bila nagrada občinstva za najboljšo obetavno skupino in nagrada za najboljši scenski nastop. V organizaciji bi rekel to, da je bilo vse ok, razen mogoče ozvočenja. Lahko bi bilo boljš, ne? Festival, toliko festivalu. Potem sledi Oli iz deske blizu Nove Gorice in to je bilo vse. Zleknite se v naslonjač, v eno roko čips, v drugo remote, pa glejte. Zdaj sem prišel, gledam malo, oziram se, če je fajnega, če je slabega. Bom videl pol, kam bo. Branil se v glavnem, danes sploh ne bom, ker nam nič tako staro, da bi se mogel braniti. Ok. Hot doge je, jo. Ne, njih snemi, ne mesti. Žarnice z mojega. Šk. O, ostale, cane. Začak, čak. Sami so Rožletove sanje, slovenski rock band, to, ko mi lahko predstavljaš člane skupine. Tako kot si rekel, jaz sem Teko, sicer pojem z bobnimi Levine, na eni kitari Mič, na drugi Matjaž in na bas kitari Drunko. Zakaj slovenski rock band? Čisto preprosto iz enega razloga, ker pa če gramo slovenski rock, to pa pomeni, da se strogo držimo enih pravil. Gibljamo se na terenu, kjer se spoznamo, to je pa Slovenija. Kar pa ne pomeni, da bomo postali, ostali v teh okvirih, ne. Kakšno zvezo imate s Kekcom? S Kekcom prav dobene. Z nami sta Matjaž in Aleš iz skupine Neron. Živa. Lanskoletni zmagovalci, Beli prah. Kaj je vaš serum za uspeh? Serum? Ha. Mislim, da edini iskrenost. Kaj pa to, da ste se ostrigli? Čuje, ostrigli smo se pač ne zaradi tega, da bi kaj... Da bi to bil nek velik premik v našem življenju, ne, ampak pač... En od skupine je dobil uši in potem smo se mogli vsi, veš, imamo veliko vaj pa to... Če, ne, res bi ti rad povedal, ne, ono...
vsi bendi zdaj neki čudni, ki špilajo, ne vem kva, imajo dolge lase, nete, ne vem kva. Špilajo, špila se za roko in gleda vas vesno nebo. Zgledajo pa od sketim v kavojskih škornih čupe, ohane in smo mi rekli, zdaj pa peza, če mi rok igramo, moramo pa mi nekak lep izgledati, če se je vsa scena obrnala. Ne? Nami je Bili, skupine Bombe, danes so zažgali Maribor. Bili, kaj zdaj le pripravljate ta trenutek? Ta trenutek pripravljamo izvid našega novega CD-ja z naslovom Metafizične svinje, ki je v bistvu eno tako nadaljevanje naše prve kasete, ker je bilo naslov Zvočni zid. In s to razliko, da na Zvočnem zidu, ne vem, kako je kdo pozna, ampak smo bili tako zelo napadalni, agresivni, da ne rečem, ne vem, kva, ne. Ja, perverzni in tako naprej, ne. In zdaj je razlika sam to, ne, da, kaj se vem, smo se skupaj malo skolerali, ne, in metafizika že sama pa se pomena, veš, nekaj tako, ne, v oblakih nek med nebom in zemljo. Iz skupine Avtomobili. Živjo. Prej smo se pogovarjali, si rekel, da imaš nekaj pomembnega zapovedati. A ja, to si me ti vprašal, jaz pa vem, da imam. Torej, Avtomobili so izdali nov CD in kaseto skozi leta. Torej, tistega, kar zanima, ne kupi. To je bilo vse od Avtomobilo. Tele kitare bi rad danes še to dubel. Živjo. Ja, haj, čau. Imate kakšno zdaj pesem, ki jo pripravljate, ki bo spet kaj prepovedana? Ja, jaz mislim, enkrat je Domicel rekel, da bi bilo fajn, če bi izdali enih 10 prepovedanih, ampak zdaj tokrat v tem albumu ne bi, dosti je bilo zdaj tega Lola, pa sem ta čeprav moram reči, da ni bilo nič kaj slabega v tem, sej tisku, pozna rock and roll, pozna tudi vse, ne, in da mislim, da je vse v redu, tako da zdaj pa ne bo, mislim, da ni tak sporen testov, spet tekstov, ne, je pa res, da bo spet ena skladba, ne, ki je priredba, ena pač, ne, in to je za, to je v bistvu en star komad Stixov, ne, Boat on the River, naslov pa je Mlinar na Muri, tekst opisac oziroma prevajalec, pa je Tomaž Domicela, ne, čeprav jaz upam, da res ne bo prepovedan, ker mislim, da je že takrat za dost dober po izdo. Pik! Yeah.
še 200 dni do konca tekmovalnega dela. Kdaj si spol zamenjal? Spol zamenjam samo na koncertih in pa v postelji. Kaj je zdaj so pihan? Ja, malo, malo. Kaj pomeni ta nova sekcija pihana zdaj? Sploh sem pa že en. Mislim, da bomo šli še pred koncem tega leta snemati novo ploščo. In mislim, da bomo delali zelo dosti s pihalno sekcijo, kar mislim, da bo čist nekaj novega. Šank roko in upam, da bo publiki všeč. Ok, bomo slišali. Važi. Živo. Pričakuješ danes? Komaj čakam, da pridem v tekmovalni del zdaj tega večera in da vidim, kje sem na, sploh na lestvici v Sloveniji. Okay. Kako lepo je? Trave je bilo zadosti, ovac ne preveč. Ene par smo jih postrigali, se bile zelo voljne, ja. Pa od toga smo se lepo najeli. Hvala lepo. Skupina avtomobili. Marko Gonsalovič, predstavnik. Dobro, odlične slovenske skupine bo Kurel, Marko, čestitamo. In zakaj se je komisija odločila ali žirija odločila za to? To je žirija. To hoče sada, to samo slike, što? Čestitamo, da si bo, pošlo, pošlo. Čestitamo, že nagrado. Bo sem pa tako vesel, da bom še lulička pokazal. To se ceni na Gorenjskem! Yeah!
rockeri smo, rockeri. Evo, toliko jaz mislim o tem, kar ste videli vse prej, to je moj prispevek k temu. Mi pa šibamo nekomercialno in seveda napredno alternativno muziko naprej. Pred dvemi tedni smo bili v Desklah blizu Nove Gorice, kjer so igrali mladi nadebudni fantje, ki se jim reče Absent Minded in seveda Žan Božo Etvork Strav, ki jih že poznate. In predstavitev kluba je zdaj za vas, zdaj spet in zdaj. Evo, Deskle, Bunker, Vhod, Predvhod, Romi, Hura. Evo, kaj ćemo reći, vi tle furate ta klub, koliko dolgo? Mi je tle malo manj kot 5 let intenzivno, 1 leto prej je bilo pasivno. Tako. In tako vsak teden šibate koncerte? Ja, če se le da vsak pet, ki je muzika uživa. Iz cele Slovenije, iz Hrvaške bendi? Ma, vse živo. Vse živo. Kar se le da. Ne vem, prostor je vel, kaj kak bend tudi vadi tle. Ja, to je moj bend, Link der Wasser. Ja. Hurra! Pristranski ste na domačem terenu. Ja. Borimo se naprej. Ja. Aha, kako je klub odprt? Klub je odprt vsak dan, razen ob nedeljah, od 8 zvečer naprej. Dokler so žive duše noti. No, koncerti so pa vikendi, ali... Ob petkih, samo petkih. Imate koncerte. Se povezujete v kako mrežo, s kom, ne vem, kaj. Mislim, kakšno je sploh odzadje kluba? Vodi ga kako društvo? Ne, tle, mislim, organizirano je, registrirano kao mladinski klub in tako tudi deluje. Se sam financira, nobenih dotacij, nobenih podpor. Moralna, lahko, kakšna, tako je, finančna, neč. Ljudje pa jo radi. Ja, se pravi, je mladinsko društvo, stoji za tem in laufate že 5 let. Ja, mislim, organizirano pred vojno, kaj je bila še Jugoslavija, je bilo klub tudi. Smo imeli enih 36 koncertov tudi z Berlina, z Amerike, bende, vse živo. Zdaj tudi, tako je, šipimo naprej. Smo imeli 1 leto pauze, ki je bila vojna, ne, s Slovenijo. Dobro, evo, mikrofon zanihamo, pogovor prekinimo. No, to je bilo to. Zaradi tunih rockerjev na začetku moramo mi zdaj šibati tole hitro naprej, tako da zdele so reklame. Danes sobota, 28. maj, Demolition Group v Črnomlju. Javna traja z Markom Breclom v Sevnici, Umerni na Dolenskem, Božo dela dva benda, ene domače mlade in en bend iz Zagreba, imen, nažalost, nismo dobili, se pravi hitro še enkrat, Demolition Group v Črnomlu, Marko Brecel in javna traja v Sevnici in Mirna na Dolenskem, en domač in en bend Zagreba, vse danes v soboto 28. Ok, šibamo naprej. O nagradni igri
ki je pravilen odgovor je založba FAVE. Smo dobili 8 odgovorov, tako da žrebanja sploh ne bo, ker so 3 so narobni. Ne? 3 so nam tak napisali, da plošče je izdala založba Helidon, to vam najdem in pokažem. Tole imate takole, tako da plošče Helidon, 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 to je vse napačno, tako da to gre stran. In mi pa podelimo 4 plošče in 1 kaseto. Ne? Podelimo jih pa, evo, založba FAV, Denis Andrejč, Stopiče 72, občina, ne občina, Novo mesto. To je to. Založba FAV, Sanja Nedić, Šegova 3, Novo mesto. Založba FAV, Mencin, Dejan, Staro Sajmišče, 86310 Šentjernej. FAV založba, Mencin, Dejan, Staro, evo ga, človek je poslal 2, pa dobro, evo, super, bo dobil pa 2 plošče. V redu. In še eno, ki je tako lušno narisano, je pa Robert Bršec, Slomškova 3, Brežice, je pa tudi tako lepo tole naredil. Plošče in kaseto dobite čim prej, ko mi ugotovimo, kako bomo plošče najlepše poslali, da se ne bojo zlomile. Za današnjo odjavo, kaj naj naredim, kaj naj naredim, naj grem v sen, naj si kupim Kawasaki ali Javo. V Meškem kinu vam tudi ta teden ne bo dolgčas. Na veliko platno prihajata 2 uspešnici. Pobeg je prvi izmed 2, film za vse, ki so željni krvi in ubijanja. Prepričan sem, da vas bo strast po krvi sigurno minila. Pravijo, da ste se glavna igralca Kim Basinger in Alec Baldwin izredno lepo ujela in si popolnoma zaupala. Morda pa... Ker je preveč zaupanja lahko pogubno. Premalo zaupanja pa spremeni življenje v peklu. Samo za vas pobeg. Drugi film, ki si ga lahko ta teden ogledate, pa je V imenu očeta. Kjer si kriv, ker si irec. Kaj ti, če si irec, si proti nam. Zato je najbolje, da si obsojen in zato trpi, vendar le v imenu očeta. Get the fuck!